Я же вижу всякие разные pripravi in izvedbi projekta Centra za ravnanje z odpadki Notranjske Istre in Krasa. Stimati ospiti, a nome del comune città di Capodistria, un caloroso benvenuto a tutti al Palazzo Pretorio. Cenjeni kolegi, župani, podžupani, predstavniki vseh 16 občin, ki so tukaj vabljeni v sodelovanju in vsi ostali, gosti, seveda še posebej pa seveda sami ministrstvo za okolje in prostor in naš koordinator, gospod Mišič, podžupan občine Piran. Vse prav lepo pozdravljam v naši občini. Jaz sem vesel, da je prišel do tega dogodka. Še pred kratkim je bilo to skoraj nemogoče, sploh razmišljati o tem, da bi toliko županov se nekje zbralo skupaj in soglasno podpisali eno tako zadevo, kot je ta. Vse ostale, ki opazujemo, samo naštejemo. Kaj nas misliš? No, to je. Kaj boš doma? Je generaš?